Ola, živa, zdaj bom posnel, kako so me v petek, 10. smo bili, ja, 10. prosinca, prvega meseca v letu, zaustavili ob 3:30 na ljubljanski obvoznici, policijski avto Ljubljana 777, in so mi izrekli kazen v višini 50 evrov, zato ker mi je poteklo registracija, ampak en mesec se še lahko voziš, a ne. In policist mi seveda ni izrekel opozorila, ampak 50 evrov globe. Potem imamo pa pravni pouk, je pa tako, ne, glede na to, da sem na socialni podpori, mi denarja ne morejo izterjati in tudi ne smejo. Pol bi me pa oni radi kar v prisilni zapor dali. No, tako je ta naša fašistična, nacistična, srbska vlada dela iz Slovencev, zapornike, in izvaja genocid. In za tole boste plačali velike batine. Ajde, živijo.